Živjo, danes bom prikazala dekopaž postopek na lesu. Uporabljala bom dekorativni pladenj, ki ga lahko uporabimo za hrano, saj ga bom premazala s posebnim lakom. Z brusnim papirjem dobro pobrusimo površino. Pladenj pobarvamo z akrilno barvo na hrbtni strani ter počakamo 24 ur, da se barva dobro posuši. S postopkom nadaljujemo naslednji dan ter pobarvamo še zgornjo stran pladnja. Zgornji rob nanesemo z gobico in ponovno pustimo barvo sušiti 24 ur. Pripravimo motive iz papirnatih servetk. Ker imajo servetke 3 plasti, jih ločimo in uporabimo le zgornjo plast. Motiv se lepše nanaša s pomočjo plastificirane podlage. Motiv obrnemo na hrbet, ga prelijemo z vodo, pogladimo s čopičem, odstranimo odvečno vodo in ga mokrega položimo na pladenj. Plastificirano podlago previdno odstranimo. Površino servetke prelakiramo z dekopaž lak lepilom, ki je primeren za različne površine. In sicer ga lahko nanašamo na les, steklo, karton, glino, keramiko ali pa platno. Počakamo 20 minut, da se lak lepilo posuši in postopek ponovimo še enkrat. Prelakiramo celotno zgornjo površino. Počakamo 24 ur, da je lak lepilo popolnoma suho. Ker bomo pladenj uporabljali za hrano,
ga premažemo po celotni zgornji površini s posebnim zaščitnim lakom za izdelke, ki pridejo v stik z živili. Nanesemo 2 nanosa zaščite. Zahvaljujem se vam za pozornost in vas vabim k ogledu naslednjega videa. Hvala lepa.